Ne se bati, jaz sem Frank. Zakaj si se vrnil? Na pogreb te ni bilo, zdaj si pa prišel na zapuščinsko. 9 360 000 evrov. Pa to je denar, ki bi nekaj pomenil v proračunu te usrane države, ne pa naj mu fotru. Te peti reš domov. Če sploh veš, kje z doma. Lahko nastane cela štala. Frank! A ni bil mogoče pol leta na psihiatriji? Sam ne bo zaradi tega kaj prikrajšan. Glej, službo sem mu dal. Pa mu sploh ne bilo treba delati, ampak on dela pizdarije. Vrne! On nis bil normalen, ampak to pa presega vse meje. Pa ti jemliš tista svoja zdravila? A ti ne zgledam zdrav? Potem so prišle. Stvari. Pa ti šla z mano, partizan? Če narediš kakšna neumnost, Frank, ga boš najebal. Radikalno.